jaz pa nekaj z drugega. Je tako podobno podanje, kot je tehnolog. Zdaj, tak taj, da vedno te relacijske baze vedno postaje vedno manj popularne, to je zaradi performans, zaradi vedno večjega, vedno več uporabnega interneta pri ljudih. Tako da, recimo, mi smo trenutno delali nek feedbacking in tam res potrebuješ, tam je res zelo velik tok podatkov, da se tako spetaka, torej, vidi, ki jih ni treba niti tako skrajni vrhu, ker jih rabiš samo, ne vem, za pač nekrat čas, ampak tega je zelo veliko, vsak uporabnik, recimo, neko svojo kombinacijo feedov, ki si jih, na katerih je naročene. To, da smo rabili neko zelo hitro zadevo, tukaj imam si zrnimo, zdi se manj slajdi, ampak čak, kako? Ok. To je kaj, zdaj smo polk uporabili, ali MemcacheDB. MemcacheDB v bistvu je BerkeleyDB nad Memcache protokolom. Ne vem, kako znate to. Gre se pa za simbol dnešnje storič, torej naš ključ noter in stanje podat veljo in pol pet getar. In to je večelno vse, kar zmore. Torej, to je zelo taka simbol za dva, ampak izjemno hitro. Zdaj, zaradi odmem, je še ta tvar persistentna, torej, ko vem, stanje podatke so noter. Če pogledamo, kaj bi torej... Ne, pač zaradi imena smisla, ok. Zakaj bi uporabljala, predvsem uporabljala, torej indekse, counterje, pa kakšne, ki je zelo male, imaš malo podatkov, pa se hitro primijajo. Featuri so predvsem zelo hitra, potrebira tudi aplikacijo, backpe, pa ta MemcacheDB protokol. Samo če pogledamo malo benchmarke, 10.000 writev na sekundo, kar je bilo najbolj pomembno za nas, ko mi ful več pišemo, ko se beremo. Tudi pač zdaj po mojem se dosti več bolj aktualno, da se povečuje vajti, ko včasih smo pač imeli stati na aplikacije, dve aplikacije, torej ena nič, recimo, kjer si prišel gor in bilo strani, bilo večeljen, nespremenjen, ne znamo, pa vedno bolj več teh real-time zadev, ki so Twitter sači in ponaprej, pa feed, randy feed. To je bila na BerkeleyDB, da bi potem tudi poskrbil za aplikacijo in neke loge, pa face zadeve. Na njim je še Leevent, ki je ena zelo učinkovita knjižnica za handlanje nekih eventov pa polanje, tako da je zelo zadeva zelo učinkovita na to cilj. Ok, kaj se rabite, to ne bomo še čez. Replikacija, mislim, več teh, več možnosti replikacij ima. Ja, takole. To je recimo en, tako več, da imamo enega mastera, pa več teh replik, ki se ali sinkajo real time, ali sinkajo to, da je ona, mislim, da je bolj backup. Čeprav ima malo sicer probleme z, mislim, malo se vprašnje se skupijo, ker se morajo prepočaka se druge še vrajiti ljudi. Ampak, no, več ima to bo rekel. Malo je problem tudi z MemcacheDB-om, če ga pozna, ker MemcacheDB je pač dejansko cache. Ta stvar je persistentna, tako da včasih reče, tu nisem mogel pokazati na cache, no, whatever, pa vrne zadaj na, ne. To tle ni preveč, mislim, prije do zgube podatkov, tudi morate malo paziti, uporabljate MemcacheDB klijente, zapovezvati se da gor, da res dobite nazaj response, ne da, kaj pa malo se knjižnice, mislim, library je tako napisani dejansko, da jim je večeljen vse en, kaj dobijo ali še ne dobijo, mislim. Pa moj božek, kar
Ja, ok. Ja. Prvo vprašanje. Koliko se pozna količina podatkov v obliki spletnega? Koliko se učitni redi, če imaš veliko količino podatkov? Mislim. To je pač funkcija. Odvisno, kako kažeš za cene, če imaš en. Tri podatke, ki imajo gor, vem, vsaka je ljubil, vem, noter 10 giga, in potem pač ne pošli, če imaš pa to razprašenje, ki je, torej, če imaš več, ko imaš ki, ne, počasneje, ampak ni gli zelo, zelo, se ne pozna se, ok, če imaš neke 100 giga, imaš 100 giga, samo indeks, ne, to se vrda pozna, ampak spet ne rade stvari, ko ne entenom binarno. Če ima pa neke, ne vem, če daš noter ki, ki so, torej neki je veljo, ki so veliki 10 giga, se ti pa sploh ne pozna. Se pravi, kar imate vi v praksi, je vse veliko manj podatkov predvidevam, koliko zadeve pač stopi do teh podatkov zelo zelo hitri. Ja, v bistvu mi delamo tako, da ni po kipih, ampak če še imamo, vem, imam en folder, v katerem sem naročen na te pa te pa feed, ne. In ta folder dejansko je samo ki veljo, ki sem dajem ID od teh vsebin, ki vem, no prodajem, mislim, ki so prišli do ta kanal, ne. Ordering imate pa nekaj druge vrtno. Ordering smo pač tako naredili, sem ordering je po eni, torej, počasne, torej, ko rekuje samo pender. Aha, ok, cool. A replikacijo uporabljate, pa se vam vnete ali ne? Replikacijo nismo uporabili zato, ker je malo počutni zadeve, ker vajti čakaj, vajti imamo ful. Replikacija je tako, če imaš video veliko. Tako nimaš, mi delamo torej backup, ne, naš backup se uporablja tudi ka stvar, ko se reče hot backup. BerkeleyDB vedno vsake dve minuti oziroma, kakor se spremenijo podatki, bude v neke log file, torej transaction log, ne. In ta transaction log lahko potem uporablja to, da recoveraš podatke. Če jedno se dogaja tako, da butno je v transaction log, skopiraš ga, da ga učinama ga unaz, vsr razgopira nazaj in ga tam recovera v tam bazo. Potem imaš nekje backup stvar po dve minuti, cira. Ja, se je aplikacija tako dobra za nekega backupa, poleg tega, da si funkcionalno več robot. Ja, tukaj je pač, ta protokol, ki ga oni pravi, ni preveč učinkovitno, bom rekel. Sicer, če pade dol iz 20.000 request na sekundo, pade na ja, se ta stvar ima tudi to, ne, to se probod narediti, ampak mislim, glede tega malo težav, ker staja tudi ta mod, da nekako slej ni sinkroniziran, tako da se sam, ampak on sprašuje potem masterja sam, a imaš nekoga, imaš nekoga, tako naprej, ne. Tam je bila težava, ne vem točno, ampak sem jaz slovo skupil, ker ta aplikacija je zdaj nekje v zadnjih treh makroverzijah. Kakar si tiče, danes smo probavili to, da bi postavili te verifikacije. Aha. V bistvu zanimljamo, če kar je dvojne predvuke, ampak očitno so še zmeri neke probleme. Ja, mislim, da je verifikacija, nisem dobro izkušen tako. Ja, malo je znam to, ne. Ja, zato sem tudi bilo bolj zgodih kopiranje s tih glavka. Ja, ti si, ja. No, cool. Thanks. Ja, okej. Samo ki value story. Value story, če imaš pa še increase pa decrease pa te counter zadeva. To so, da je advent tudi, ampak vse to obježdira na